Medtem ko je SDS končno zalaufal JTV, so se njegovi bratje v duhu v Novi Sloveniji odločili, da se bodo volivcem približali na bolj sodoben način, še posebej mladim. Enkrat so sicer že poskusili, pa jim ni ravno uspelo. Nekdo nekje je bil, ki mi je rekel, da je to dobra ideja. Se vi tega zavedate? A je to srednja frizerska delala ali kdo? No, novi Slovenci so staknili glave, se vprašali, kaj najraje počnejo mladi in ugotovili, da vedno bulijo tiste svoje telefone. To jim je kapnil. No, in so naredili svojo aplikacijo. Vse imajo. Novice, video, koledar, program, člane, vse tisto, kar mlade zanima. Ne, resno, kaj točno ste hoteli s to aplikacijo Nova Slovenija? Demografija vaših volivcev je med 65 in mrtev. Najstnike pa vaši statuti in dogodki mal brigajo. A vam lahko svetujem, kako se mladim res približati. Zastonj, gratis, sem za vas. Najprej morate z aplikacije vreči ven vse, kar imate do zdaj in začeti znova. Najprej potrebujete opcijo, kjer uporabnik na vsakega vašega poslanca lahko prilep svoj najljubši filter. To je zdaj in, verjemte mi, ker imam Snapchat in vem. Ljudmila je lahko zajčica, Tonin je lahko rakun. A ni hud? Pač Horvat je pa lahko pač brez filtra, tak je zmeri, zmaj. Kaj še? Rabite tudi opcijo za selfije, ki volivce preobrazi v Ljudmilo Novak. Recimo, jaz sem že sprobal, ko imamo prototip. Ja. In na voljo so vse frizure, pač skozi celo njeno zgodovino. Pol rabite rubriko Spovednica z Matejem, ker vemo, da Tonin rad odpušča in baje tako dobro spove, to se pa govori po ulicah, baje Tonin tako dobro spove, da ženske spet device ratajo. Če so res ene parih je bilo, je res. Ker so se ustrašile, so šle k zdravniku, so rekli, ja, zarasle nazaj. Pa recimo še en hostiagram, dispenzer za hostije. Ne mi reči, da se to ne prodajalo, ne? Pač bi šel k obhajilu, pa ne moreš. USB hostija priključek. Jaz bi to kupil, pride ven. Amen. Tretja rubrika morajo nujno biti duhovne vaje v živo iz vseh vikendov Karla Rjavca. Brez tega ni nič. Pa mogoče rubriko Janez svetuje. Ampak apostol, ne Janša. Janša ima svojo rubriko, Janez ukazuje. Ker volivci morajo imeti vez z pravim vodjo NSI. Na koncu pa dodajte še opcijo, da uporabnik povabi svoje prijatelje. Tako bo aplikacija delovala kot virtualna čistka, ki bo volivc izgubil kup nepravih prijateljev. Sprobite, no. V tem primeru aplikacijo osnajam še jaz. Kaj pa SDS? Oni aplikacijo že imajo. Primeš enega jeznega, domoljubnega tiča, pa ga zabrišeš proti svinjam komunajzarskim. No, mimo grede, ko smo že pri NSI, a veste, kaj je Tonina pripeljalo do tega, da se je začel ukvarjati s politiko? Ko je bil otrok, je bil na morju in se v njega zaljubila ena Hrvatica in mu rekla: Matej, volim te. Joke. Prejšnji teden smo se smejali policajem, ki so prek Facebooka se zmenili za začopatijo ministra Koprivnikarja. Verjeli ali ne, včeraj so jih vse po spisku suspendirali. Še mafijski sindikalist Petrovič je dobil po kepi. Ampak policaji so očitno vedeli, kaj delajo. Moramo se zavedati, da smo naredili pizdarijo in da lahko koga spravimo v kakšen postopek. Kaj vsaj pamet ne posluša, ne? No, in če so na tej strani odpustili policaje, hoče v Kranju odpustiti svojega župana. Častno razsodišče je ugotovilo, da je Trilar kršil etični kodeks funkcionarjev. Nisem vedel, da taka stvar obstaja. A ni vsak od naših funkcionarjev vsaj enkrat prekršil etični kodeks? A ni tako, da moraš scati na etiko, da sploh postaneš funkcionar? Kakorkoli, mi smo v roke dobili ekskluziven posnetek tiste noči, ko je Trilar vozil pijan.
Drevo je krivo. Kaj pa rasel tam? Ziher ga je nekdo postavil, ki je hotel v direkt potisniti Boga na klanga župana. Ne vem, lahko pa bi na mesto odstopa Trilar ponudil, da bo kot župan konstantno pijan. Slabš, ko zdaj ne more biti. Ampak Koprivnikar in Trilar nista edina veljaka, ki bi morala še enkrat na CPP. Tudi naš El Presidente je dobil lekcijo. Na Instagramu je objavil tole sliko. Zraven je napisal, da se pripravlja na srečanje z dijaki. Nekdo mu je pustil komentar: gospod predsednik, slab zgled mlajšim in seveda tudi starejšim generacijam. Red je vedno pas pripet. Odličen komentar. Odličen komentar. In ker se Pahor bolj boji razočaranih volivcev kot policije, je naslednji dan naredil novo fotko, kjer je privezan. Zraven pa je napisal: red je vedno pas pripet. To je edini red, ki ga imate, gospod predsednik. Da vam morajo ljudje povedati, da se avto preveže. Dajte naslednjič fotko, na kateri pijete varikino, pa vam še kaj svetujemo. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22:40 na Planetu. Hej tujec, polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.